Dober večer, spoštovane dame in gospodje, dobrodošli prijatelji znanosti na tokratnem znanstvenem večeru, na katerem tukaj na Zemonu v organizaciji Univerze v Novi Gorici gostimo profesorja Boruta Geršaka, rednega profesorja na Medicinski fakulteti Univerze v Ljubljani. Čeprav je profesor Geršak svetovno priznan strokovnjak z področja kardiologije, mi dovolite nekaj uvodnih besed za njegovo predstavitev. Lahko rečemo, da je njegova celotna znanstvena in akademska kariera vezana na Medicinsko fakulteto Univerze v Ljubljani, kjer je leta 1985 diplomiral z področja medicine, 3 leta kasneje je pridobil magisterij znanosti in na isti fakulteti leta 1994 tudi doktoriral. Še prej je seveda opravil specialistični izpit leta 1991 z področja kirurgije in takrat se je tudi zaposlil na oddelku za kirurgijo srca in ožilja. Od leta 2006 pa je tudi predstojnik tega oddelka. Profesor Geršak je že v ranih študentskih letih, lahko rečemo, pokazal izjemno zanimanje tudi za raziskovanje na področju medicine. Tako je skupaj s kolegi raziskoval motnje srčnega utripa pri podvodnem plavanju in zato prejel skupinsko Prešernovo nagrado Univerze v Ljubljani, kasneje pa tudi sam Prešernovo nagrado Medicinske fakultete za delo na področju sprememb krvnega tlaka pred in po operaciji koartacije aorte. Profesor Geršak je bil tudi zelo inovativen in aktiven na področju, če rečemo na pedagoškem področju. Kot prvi je uvedel to, kar včasih vidite v kakšni televizijski nadaljevanki, televizijske prenose, če tako rečemo, iz operacijske dvorane v predavalnice, tako da so študentje lahko v živo praktično prisostvovali kirurškim posegom in seveda za to svojo inovativnost in dobro delo študenti tudi prejel Lavričevo nagrado Medicinske fakultete. Delo profesor Geršaka je bilo vedno močno vpeto v raziskovanje in iz tega seveda so izhajali tudi pomembni, če rečemo, strokovni dosežki. Ne bom našteval vseh, tudi zato, ker nisem specialist za področje medicine, ampak če vam poskušam opisati vsaj nekaj pomembnih dosežkov, profesor Geršak je kot prvi v svetu operiral srčne zaklopke pri delujočem srcu, kot prvi je operiral posege na srcu brez izventelesnega krvnega obtoka. V zadnjem času pa se predvsem zavzema za čim manj invazivne posege pri operacijah srca. To bi bilo mogoče na kratko nekaj o tem, kar nam bo profesor Geršak gotovo tudi povedal v svojem predavanju. Pričakujemo pa seveda še veliko več najnovejših dosežkov, ki jih v tej kratki predstavitvi nisem omenjal. Tako da bi prosil profesor Geršaka, da nam predstavi današnje predavanje in seveda vas po predavanju vabim na čim bolj aktivno sodelovanje z vašimi vprašanji. Prosim. Najlepša hvala, spoštovane dame in gospodje, dragi kolegi. Moram reči, da je zanimivo poslušati iz drugih ust o sebi in stalno razmišljam, na kakšen način to ljudje dojemajo. Jaz ga sigurno dojemam kot drugače, kot vsi ostali in tudi kot vi. Moram reči, da vse to dojemam v bistvu kot, ne kot zdravnik ali pa kot znanstvenik, če temu rečem, ampak bolj kot človek. In moje predavanje današnje in vse moje izvajanje bo na tem nivoju, na človeškem nivoju in vas lepo prosim, da bi pri tem tudi z mano na nek način sodelovali. Boste videli kako. Istočasno bi pa rad se zahvalil tudi
Univerzi v Gorici, rektorju in vsem ostalim kolegom, ki so me na to povabili. Z profesor Zavrtanikom se poznava še iz njegovih ljubljanskih časov, ko smo naredili odmeven projekt na področju za Štefanovci, na področju mnogokanalnega EKG-ja. In zanimivo, mogoče na začetku januarja sem bil v Bostonu, so tam predstavljali podobne zadeve, o katerih smo se mi pogovarjali takrat pred dobrimi, recimo 15 leti. Prav tako sem vesel, ko vidim v občinstvu mojega dragega kolega, dr. Klemenca in njegovo ženo, ko smo sošolci. Vem, da sta že ves čas živela tukaj, jaz sem bil rojen in v mladosti sem živel na Koroškem, zdaj pa v Ljubljani. In smo se zelo hitro zbližali, ko smo študirali skupaj. In tudi Matjaž je v skupini, kjer sem tudi jaz sodeloval, dobil univerzitetno Prešernovo nagrado za motnjah pri srčnega ritma in pri podvodnem plavanju. In pa tudi gospo novinarko, ki je pač bila večkrat pri nas na kliničnem oddelku in je predstavljala še nekaj mogoče drugih ljudi, ki jih ne vidim tam od zadaj. Tako da se opravičujem, če sem kakšnega spustil. Na začetku, ko sem vprašal gospoda, na kakšen način je predavam, je rekel, da je to elektronsko predavanje oziroma z elektronskimi mediji. In jaz že več kot 10 let, ko predavam študentom, ne predavam iz diapozitiva, ampak predavam na kredo oziroma na tablo, ker se mi zdi tako predavanje dosti bolj kreativno in se lahko sproti z vsemi poslušalci oblikuje, čeprav ima neko začrtano, neko svojo pot. Tako da sem nekako improviziral in na začetku bi uporabil vsaj del tega na področju risanja oziroma pisanja. In moje predavanje bo sestavljeno iz 3 delov. Prvi del bo sestavljen iz opisa, kako so sploh možne srčne operacije, oziroma operacije na srcu, in pri tem bom uporabil ta interaktivni način risanja oziroma pisanja. In na osnovi tega pričakujem, da boste vsi, ki tukaj danes sedite, odšli z znanjem, kako bi vi opravili srčno operacijo. Ne mislim z rokami, ampak z glavo, da boste razumeli, zakaj lahko srce operiramo na kakšen način. In jaz upam, da bo predstavljeno na takšen način, da boste iz tega predavanja odšli. In da če vas bom čez 10 let vprašal, če ste to zapomnili, upam, da boste rekli ja. Na osnovi tega bom vam pokazal, kako to zelo popularno umetno srce, zakaj deluje, na kakšen način in kaj to sploh pomeni. To bo prvi del predavanja. Drugi del predavanja bo namenjen motnjam srčnega ritma in sicer zelo rastoči bolezni, ki imenujemo atrijska fibrilacija, in kaj lahko na tem področju skupaj s kardiologi naredimo. V tem segmentu ne smem biti nič sentimentalno oziroma nič skromen. V tem segmentu mislim, da naš tim, ne samo jaz, ampak naš tim, če ne med vodilnimi, celo najbolj vodilni v svetu, trenutno. In tretji del z eno novostjo, ki se je uvedla pred dobrima 2 letoma, z neke specialne zaklopke, ki jih tudi pri nas v Ljubljani uporabljamo in so namenjene hitremu, varnejšemu operiranju starejših bolnikov. Poleg tega pa imam tudi razne vse te rekvizite s sabo in bom začel kar z človeškim srcem, ki je tukajle, in ga bom kar dal, ni ta pravo, ampak je z gume, in če boste ga potipali, ni nič zamazano, ampak je takšen, ima nek specialno teksturo, tako da je pa čisto kompletno, tako da ni treba skrbeti. To ni normalno človeško srce normalne velikosti, če se lahko kar podajate, ampak je nekoliko povečano srce in če se mu lahko dovolite še, moje srce, upam, da je res takšno kot moja pest, se pravi, to moramo vedeti, in to je pa močno povečano. To je bolano srce. Oziroma, ni bolano srce, ampak model bolanega srca. No, zdaj pa v prvem delu predavanja. Zdaj, kako lahko
kako lahko mi izvedemo srčno operacijo. Pa mogoče vprašanje za publiko. Kaj mislite, kdo je prvi na svetu izvedel prvo srčno operacijo? Pa kdaj recimo? Pred 50 leti v Sloveniji oziroma pred 52 leti, da, recimo, to je moderna srčna operacija. Kaj pa, če bi vam jaz rekel, da je prvo srčno operacijo naredil nekdo, recimo leta 1100, a bi mi verjeli ali ne? Oziroma, da je naredil en akt srčne transplantacije, skratka, en akt presaditve srca. Rezultat je bil slab. Rezultat je bil slab. No, poglejte, vsi smo slišali za Azteke, skratka za Indijance, ki so živeli v Srednji Ameriki. Azteki so žrtvovali ljudi na ta način, da so ljudem iz srca odstranili srce. In ena zanimivost, zakaj je to en del srčne transplantacije, to je v bistvu kakor donorsko srce. Če srce vzamemo iz telesa, v momentu to srce še vedno bije. In to se lahko vidi v enem izmed znanih filmov, ki ga je Mel Gibson naredil, da v bistvu to srce še vedno bije. Potem pa to srce umre. Najlepša stvar srca je ta, da srce lahko bije brez česarkoli nekaj časa. Rabi hrano in tako dalje, ampak da je sam motor in to je resen motor. Seveda, če bi naredili takšno srčno operacijo, pri kateri bi bili rezultati slabi, tega ne moramo. Skratka, moramo nekaj narediti in moramo narediti to, da na nek način srcu odvzamemo kri, ker če odpremo srce, potem kri šprica po okrog, srcu je treba vzeti kri na tak način, da ne bi ogrozili ostalih organov, skratka glave, pljuč, ledvic, vseh ostalih organov. In tudi, da ne bi to srce umrlo, kajti če damo srce, pogledajte, sem rekel, iz človeškega telesa, ki nima krvi, damo na mizo, bo bilo 5 minut, potem bo pa umrlo. Skratka, mi moramo zagotoviti, da bo srce samo preživelo pri tej operaciji in da bo preživel človek oziroma njegovi organi. Zdaj pa kako to naredimo in jaz sem prepričan, da boste to lahko sami doma naredili. Osnovna anatomija človeškega srca je ta, da je sestavljeno iz 4 votlin. Jaz bom se tu zdaj, upam, da se bodo videlo. Srce je sestavljeno iz 4 votlin in ta znak je zelo zanimiv. Če boste šli na internet pa boste pogledali, kaj ta znak pomeni, boste prišli do zelo zanimivih spoznanj. Sestavljeno je iz 4 votlin. Ena je levi ventrikel, bom ga kar označil kot LV, potem desni ventrikel DV, levi atrij in pa desni atrij. Zdaj, dajmo malo obnoviti, kaj to pomeni. To so znana imena, ampak mogoče jaz, ker sem zdravnik, se točno spomnim zdaj, kaj je. Ampak mogoče vi, da samo obnovite vaše znanje. V desni atrij, to je tisti atrij, ki sprejema kri iz celega telesa, prihajata 2 veliki žili. Ena prihaja iz celega telesa, iz spodnjega dela telesa. To je shema. Venski sistem prihaja pa iz glave, iz rok in pride v desni atrij. Kri prihaja v srce v tej smeri. Kam gre potem kri iz desnega atrija? Kri gre v desni prekat, v desni ventrikel in bom jaz tukaj zdaj pobrisal malo. Tule je v bistvu ena zaklopka, ni važno kakšna je, kri poteka v tej smeri. Iz desnega prikata gre pa ena velika žila, ki se reče pljučna arterija, ki se deli v levo in v desno, stran pljuč. V pljučih se dogaja izmenjava kisika in ogljikovega dioksida in potem ta obogatena kri s kisikom pride v levi atrij. V levi atrij pride s pomočjo 4 pljučnih ven. 2 na eni strani, 2 na drugi strani. Iz levega atrija gre kri preko zaklopke v levi prekat in iz levega prekata v aorto, to veliko žilo,
v aorto, v veliko žilo in naprej po telesu in je krog zaključen. Zdaj pa zakaj sem jaz tukaj naredil tele dva majhna odcepa? To sta pa te tako zvani srčni venčni koronarni arteriji, tiste, ki povzročajo, če se zamašijo, ne te velike. Če se velike zamašijo, takoj povzročijo smrt, ampak miokardni infarkt, če se manjše zamašijo. To je pa ta kri, ki dobi srce, dobi svojo lastno kri, da lahko bije. Če vzamemo mi iz telesa srce, potem srce ne dobiva več kri po teh žilah in umre. Zdaj pa, kako bomo mi vzeli kri srcu, da bomo lahko izvedli srčno operacijo? Čisto enostavno. In princip je tako enostaven, da ne bi bolj mogel biti enostaven in lahko se samo čudimo, zakaj je bilo potrebno toliko let, toliko eksperimentov in toliko mrtvih ljudi, resnično, tudi otrok, da se je srčna kirurgija razvila. In tisti, ki vladate angleščino, zelo priporočam knjigo The King of Hearts, to je Kralj src, o nastanku srčne kirurgije in kako je točno ta operacija, zunajtelesni krvni obtok, nastala pred več kot 50 leti. In koliko ljudi je moglo za to umreti, tako da so določene zdravnike skoraj zaprli, so jim prepovedali operirati, potem se je pa počasi razvilo to, kar je danes standard. Se pravi, če hočemo mi kri vzeti srcu, kaj moramo narediti? Moramo vzeti kri tu ven, kjer prihaja v srce, ta glavni del, ta velike žile, in mi to naredimo na ta način, da v desni atri ali pa v te dve veliki veni potisnemo cevke. Nekatere cevke so res tako velike, kakor te. To ni ta cevka, ampak podobno velika je. Se potisne v desno srce. In ko smo mi vzeli srcu kri, se pravi, tega ni več, kri ne prihaja več v srce, ampak smo začeli kri po principu natege, tukaj smo na Vipavskem, tako kot bi vso dali cev, pa bi začeli zlivati vino, tako kri teče iz srca ven. Ni nobenega, lahko damo vakuum, lahko damo karkoli, ampak kar samo teče. Potem je pa treba, zdaj pa kaj se zgodi? Če mi vzamemo srcu v desnem atriju, ni več krvi, ni več v desnem prekatu in srce, čeprav srce bije, srce tudi kri ne gre več v pljuča. Moramo rešiti problem, kako bomo naredili umetna pljuča in ta umetna pljuča naredimo tako, da to kri speljamo v eno posebno kamrico in tam se izmenjavajo plini, CO2 in kisik. Je to razumljivo? Je ali ni? 100%. Ker če te šli domov, boste to mogli doma narediti. Za vsak slučaj, ne? Ok. Damo umetna pljuča, levo in desno pljučo bom tukaj narisal in tukaj gre O2 in CO2 se izmenjujeta. Zdaj pa srce je prazno. Koliko ima človek krvi? 5 litrov, recimo, odrasel, ne? Če mi teh 5 litrov krvi izčrpamo iz človeškega telesa, sploh še kaj ostane? Ne. Skratka, moramo imeti malo še dodatnih malo krvi ali pa malo tekočin, da se ta celoten sistem napolni. In potem ta kri, ki je obogotena z kisikom, moramo nazaj v telo vrniti. Kako bi jo, na primer, vi vrnili? Kam bi jo dali? Najlažje, da damo krv v aorto, ne? Skratka, mi bomo to kri nazaj vrnili v aorto in to sem, zelo pomembno, zakaj sem, in bo kri stekla, nazaj bo stekla, ker bo pritisk, ne? In bo stekla tudi v obe dve koronarni arteriji in srce bo imelo kri in srce bo bilo. Prazno, ampak ne bo bilo več. Prazno bo, ampak bo bilo, pardon. Bo bilo. Manjka še pa nekaj, tukajle. Prej sem rekel, po principu natege gre kri ven, ampak
Koliko je recimo pritiska v aorti? Normalni pritisk 120. Sigurno ne morete vi iz steklenice vina nazaj v sod dajati vino. Ali pa recimo, če prijete na bencinsko črpalko, se še ni zgodilo, da bi recimo lahko pihnili v zračnico, ste mogli imeti kompresor, tako, da bi napolnili gumo. Skratka, mi rabimo en motor, ki nam to poganja, in tukaj pa že pridemo zdaj že na umetno srce. Motor. Rabimo nek zunanji motor, ki poganja kri. In še en del je tukaj za normalno srčno operacijo. Tukaj bom pa naredil tako kot hladilnik. Mi včasih lahko to kri, ki jo vračamo nazaj v aorto, hladimo in človeka ohladimo recimo na 18 stopinj Celzija. Skoraj tako, kot če bi tu celo noč ležal v tem prostoru. Samo v tem primeru se tukaj ne bi zbudil, pri nas pa se lahko. Je to razumljivo? Zdaj pa ena stvar. Kaj pa, če mi moramo odpreti, srce bije in je prazno? Ampak kaj se zgodi, če mi recimo odpremo levi atrij, da zarežemo v levi atrij, kaj se takrat zgodi? V tem primeru je zdaj brezzračen prostor, ni zraka noter. Ko pa mi odpremo levi atrij, pa prije v levi atrij zrak, in če srce bije, se zgodi kaj? Tisti zrak gre v levi prekat, malo se zmeša s krvjo, srce ni popolnoma prazno, da se razumemo, ni popolnoma prazno, in zrak začne potiskati v aorto in v glavo, in človek lahko umre zaradi tega, ker dobi zračno embolijo. Skratka, mi moramo preprečiti, da bi zrak prišel v aorto in v glavo. In kako naredimo? Naredimo tako, da tukaj damo eno klemo, tako ščipalko. In zdaj kri ne more več steči preko te ščipalke, ne more, ampak tudi zrak ne more iti v glavo. Ampak tu nastane en problem. Poglejte, kje so tele koronarne arterije. Če mi tako naredimo, potem pa mi kri ne damo več srcu in srce čez 5 minut recimo umre. Zdaj, kaj bi vi naredili? Kako lahko naredimo, da bo srce vseeno preživelo to? Imamo dva načina. En način čist preprost je ta, da damo kri dodatno tu noter, ali pa direktno v tej dve žili. Pa bo te majhne žile damo cevke, pa bo v redu. Ampak to je tako, kaj pa če moraš tukaj operirati, ni dobro. Zdaj pa obstaja še boljša metoda. Mi v ta predel tukaj damo res eno cevko in v ta predel ubrizgamo posebno tekočino, ki je zmešana s krvjo, bogata je na kaliju in se srce ustavi. Poleg tega pa še hladna, recimo mi dajemo noter 10 stopinj Celzija, ko steče po srcu je recimo tukaj v septumu približno 13 stopinj Celzija. Še bolj hladno, kot sem prej rekel, 18 stopinj. Skratka, srce je hladno. In kaj smo s tem dosegli? Imamo zunaj telesni krvni obtok, kri teče, zunaj telesa. Prvič. Preprečili smo, da bi zrak šel v glavo, kamorkoli drugam, in s tem smo dali v srcu začasno varnost, recimo 1 uro, 2 uri, 2 uri pa pol, 3 ure, da lahko mirno delamo. Zamenjamo zaklopke, delamo bypasse, šivamo luknjice. A je razumljivo to? Je. Resnično mi povete, če je, kaj me res zanima. Je. In to je vsa umetnost srčne kirurgije. To je vse. In to je tudi osnova za vse to, kar počenjamo. Preprosto.
Seveda tehnologija, varnostni mehanizmi, ampak v bistvu je preprosto. Zdaj pa umetno srce, to smo rekli, pogledajte, motor, ne. Umetno srce ni v bistvu nič drugega kot to. Kot motor, ki omogoča pogon krvi po telesu. Mi smo navajeni, da mora biti srce. Kaj pa, če bi srce recimo dali meni ven iz, ali pa vam, komorkoli, iz telesa, mi ga dali na mizo in ga s cevkami povezali z mojimi žilami, bi bilo zunaj, tako. In to je umetno srce. Zdaj bom pa preskočil, bom dal na računalnik. A je zdaj to nekaj podobnega, kot smo se pogovarjali, kot je bilo narisano? Je, ne? To je srce, tu so neke cevke in pa motor. Tisto, ko sem prej naredil v takšni spirali, to je ta motor. Zdaj pa kaj ta motor dela? Sigurno ima neko elektriko in tako dalje. Upam, da bo delal ta video. To ni reklama za nobeno firmo, da ne bi zdaj razumeli, ampak to so pač komercialni posnetki, drugače težko sam to narediš. Zdaj pa to že malo več vidimo. Tukaj je ta aorta, vidite te žile, tukaj je atrij, tukaj je desni in levi prekat. In umetno srce je zelo enostavno. Iz levega prekata, iz levega ventrikla, črpa kri in jo daje nazaj v aorto. Če se spomnimo, zunaj telesni krvni obtok, tu je pa malo noter, ne. Zdaj pa zakaj lahko to naredi? Sem rekel, iz levega srca v aorto, tukaj je pljuč ni zraven. Ker levi prekat ima kri iz pljuč. In kri iz pljuč poriva, ki je bogata s kisikom po telesu. Zaradi tega je tukaj samo polovično umetno srce. Na mesto levega srca, ne na desni strani, desna stran poriva kri skozi pljuča, leva stran pa po telesu. Zdaj pa tu že prihajamo na fiziko, oziroma na tehniko. Tu pa že ni več dosti medicine zraven, tu so pa specialne zlitine in ena odlična pogrutavščina, Arhimedov vijak. Arhimed je že takrat, pred več kot 2000 leti, dal osnovo za to umetno srce. Tega sicer ni vedel, ampak to pa veliki izumi so stalno zelo osnovni. Poglejte, zdaj pa kaj lahko mi s tem umetnim srcem delamo. To je tako veliko, težko je pol kilograma, tudi pri nas ga ustavljamo, mislim, da smo ustavili 6 bolnikom. Ti bolniki lahko grejo domov, so pa skozi priklopljeni na vir energije, na elektriko. Če se ta vrti zelo hitro, potem praktično človek tega levega srca ne bi rabil. In lahko dobimo recimo 4-5 litrov na minuto, kar je praktično normalen pretok krvi skozi človeško telo v mirovanju. 4 do 5 litrov. Enkrat se celotna kri v človeškem telesu obrne na minuto. Ti ljudje so seveda povezani z tem, tukaj je v telesu, tukaj je pa izven telesa, so privezani na tale kontrolni mehanizem, s katerim lahko uravnavamo število vrtljajev.
2000, 3000, 4000, 5000, celo do 8000 lahko naredimo. Sam si on to ne more doma narediti, mora priti v bolnico, da mu to naredimo. In pa zvezanje na baterijo. In mogoče se boste smejali, ampak zelo žalostno je. V bistvu tragikomično na nek način. Recimo, ko je bila huda, ko je bil tale Katrin v New Orleansu, je zmanjkalo elektrike. In veliko ljudi, ki so imeli to umetno srce, je zaradi tega, ker ni bilo elektrike, umrlo. To drži približno 6 ur, potem imajo tudi rezervne baterije doma, ampak morajo biti skozi polne. Zdaj pa upam, da razumete, zakaj je srčna transplantacija bistveno boljša kot to, čeprav enako stane ta. Ta aparat popolnoma enako stane kot srčna transplantacija. Ker če damo mi človeško srce od donorja v prejemnika, smo rešili problem energije. In ta človek lahko hodi, se smuča, plava, lahko živi 20 let. Nažalost pa donorjev ni. In zaradi tega se iščejo druge rešitve, med drugim tudi ta. Zdaj pa kako, to mogoče za zanimivost, kako se ti pritiski zdaj glede na število vrtljajev spreminjajo. Glejte, tukaj imamo v pritisku v levem prekatu. Če srce bije, tako pritiske v levem prekatu se spreminja. To je ta rdeča krivulja, pa pritisk v aorti. To je tisto, kar nam zmerijo, ko nam merijo krvni pritisk. 120/80. To je to. 120/80. Zdaj pa, če imamo mi polno srce, skratka, da tale aparat ne dela hitro, potem imamo v prekatu take pritiske in v aorti tudi tak pritisk. V momentu, ko pa začnemo mi z tem umetnim srcem, pogledajte, tukaj 8000 obratov na minuto, zdaj pa gledajte, kaj se zgodi. Zdaj, kako več krvi ni v prekatu. Vso kri tale aparat počrpa in jo vrača v aorto. In če ste videli, ni bilo tega pulzatilnega pretoka, ampak je bil konstanten pretok. Ta človek, ki ima to umetno srce, če mu pritisnemo na zapestje, da bi mu zmerili ta utrip, tega ne bomo mogli narediti. Zato, ker je, pogledajte kako, vidite, čisto ravno skoraj. Ampak tukaj je 10 000 vrtljajev na minuto. In če bi ta človek spal, bi se lahko zgodilo, da bi rekli, da je mrtev, ker ne čutimo pulza. Pa še nekaj. Pred časom smo pri nas v kliničnem centru ugradili pa popolno umetno srce. Se pravi levo in desno, skratka, da smo srce vzeli iz telesa človeško in dali umetno noter. Tu ste videli, da je srce še vedno noter v človeku. Ste videli to? Njegovo srce je še vedno noter. Ampak smo vzeli srce ven in dali not umetno srce, pri tem človeku pa niti EKG-ja več ni. In če ga priklopimo na aparaturo, ne bi verjel, ker se ne vidi, ker nima več električnih impulzov, ker nima svojega srca. Zdaj prihajamo pa že na drugo področje in zdaj bom pa vam dal, da si boste pogledali, s čem mi resnično delamo. Bom tudi dal, srce ste dobili, že vsi ste dobili okrog, je šlo okrog srce. Aha, ok. No, če boste dobro opazovali, boste videli tele, kar boste videli na sliki, boste za roke držali. In to mi pri dejanskih ljudeh uporabljamo, tega recimo smo uporabili danes, ni zamazano, je očiščeno, umito, presterilizirano, ne moramo ga več uporabiti še enkrat, ampak za demonstracijo ga pa lahko imamo. Ta pa ni bil uporabljen, ampak je bil moj že rok pretekel. Zdaj, prej sem rekel atrijska fibrilacija. Kaj to je? Se opravičujem, da so v angleščini diapozitivi, ampak bom razložil.
Prej smo ugotovili, da srce bije. Če ga vzamemo iz človeškega telesa, bo bilo samo po sebi. Kako bo bilo človeško srce? Dajte se potipati, prosim vas, potipajte se, pa mi povejte, kaj bo to prvo, kar boste čutili. Povejte, ima kdo kakšno idejo, kaj čutimo? Puls, dober, puls. Zdaj, kakšen je ta puls? Ritmičen. No, gospod je rekel ritmičen. Ja, ritmičen, lepo kot urca, ne? Cek, cek, cek. Zdaj bo vprašanje, če bi človeku naštimali z nekim določeno aparaturo, da bi njegovo srce bilo točno recimo 60, ne 59,999 ali pa 60,111, ampak 60. Atomska urca. Tak, tak, tak. A je to normalno ali ni normalno? A naše srce bije točno 60? Ne, naše srce bije 60, 61, 59. Skozi se malo spreminja. Ne? In dokazano je, če bi človeško srce bilo kot atomska urca, se temu človeku ne bi dobro godilo. Ne? Ta človek zelo malo končal svoje življenje. Ne? Reden je. Atrijska fibrilacija je pa nereden utrip. Prej smo rekli, da je srce sestavljeno iz atrijev in ventriklov in impulzi se generirajo v atrijih. Elektrika, ko se začne teči, ta prvo na atrijih teče. Normalno teče redno. Atrijska fibrilacija je pa nereden utrip. In obstajata dve veliki skupini atrijske fibrilacije. Ena atrijska fibrilacija je tista, ki jo mogoče tudi kdo od vas ima, ne, in se imenuje občasna atrijska fibrilacija. Če se mogoče po noči ali pa zjutraj zbudite, pa čutite utrip, tak, dela 5 minut, potem pa neha, nobenih težav ni, je možno, da gre za eno izmed oblik atrijske fibrilacije, občasna atrijska fibrilacija. Mogoče, če se potipate, zlasti starejši ljudje tega niti ne opazijo, je njihov utrip kompletno nereden. Tako nekako, bum, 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 bum. To je pa v bistvu neka oblika kronične atrijske fibrilacije, ki je zelo nevarna za bolnika. In ta oblika, ko sem rekel 5 minut ali pa 10 minut, tudi en dan recimo, občasna, sodi v domeno kardiologov in to kardiologi uspešno zdravijo, bodi se z zdravili ali pa z ablacijami, z nekimi kateterji v srce. Zelo slabi rezultati so pa takrat, kada gre za to obliko, vidite, kjer gre za neka kroženja električnih impulzov po človeškem srcu, za razliko od enega fokusa, od ene točke, iz katere impulzi grejo. Ne. Če ta točka bije 100, potem boste imeli vi puls za 100. Ne. Tukaj gre pa za drugače. Tukaj se pa cel atrij krči na nek nesinhron način, na nek način, ki povzroča recimo med drugim tudi krvne strdke, ne samo težave pri srcu. Krvni strdki lahko zaradi tega letijo v glavo, bolnikovo srce se povečuje, težko dihanje in tako dalje. No, zdaj pa kaj lahko mi kot kirurgi to naredimo? Zdaj smo ugotovili, da obstajata dve veliki razliki. Ena je občasna, paroksizmalna, občasna za 5 minut za en dan, potem pa neha, ampak to je samo vrh ledene gore. Ogromno bolnikov ima pa tisto obliko, kot sem rekel, kronično obliko atrijske fibrilacije. In ta bolezen se predvideva recimo, da bo samo v Združenih državah Amerike v letu 2050 16 milijonov ljudi imelo to bolezen in stroški grejo v milijarde dolarjev, milijarde evrov za njihovo zdravljenje bodo šli, če se ne bo nekaj drastičnega spremenilo, zlasti pa zato, ker se populacija stara. Večina bolnikov je tukaj. Zdaj pa, kot sem že prej rekel, srčna transplantacija, umetno srce. Nažalost, za večino bolnikov ni umetnih src.
In tudi za večino bolnikov, ki imajo atrijsko fibrilacijo, ni pravega načina zdravljenja. V glavnem se, vidite, tele rumene pikce tukaj načini zdravljenja, ki obstajajo, za kakšne bolnike? Recimo za bolnike, ki so recimo stari tam nekje med 50 in 60, vidite, ki imajo leve atrije približno velike tam nekje okoli 4,5, kar je pa več, 70, vidite, 80, pa veliki atriji, pa ni praktično nobenih učinkovitih načinov zdravljenja. S tem, da smo mi skupaj z ameriškimi kolegi razvili en tako imen hibriden način zdravljenja, ki smo ga imenovali Convergent. Mogoče ni najbolj posrečen izraz, ampak pomeni, da se neki dve disciplini, kirurgija in kardiologija, združujeta. In jaz sem prepričan, če bi vas vprašal, bi se dal meni operirati za to bolezen, pa da bi vam odprl prsni koš, bi rekli, še malo počakal, ni tako hudo. Če bi vam pa rekel na ta način, kaj boste zdaj slišali, sem pa skoraj prepričan, da bi vsak od vas rekel, in še nekaj, tudi jaz bi rekel, in tudi moje mami bi rekel, mama moja, pojdi se operirati na ta način, da se razumemo, da ni samo drugi. Zdaj pa kako ta operacija zgleda? No, 2007 je bilo tako, kot sem rekel, odprt prsni koš, klasična, skoraj tako kot klasična srčna operacija. Potem smo pa začeli delati z tako imenovanimi porti, z majhnimi luknjicami, preko trebuha in preko prsnega koša. Ampak to boli, prsni koš boli, imate noter cevke, potem bolnik mora biti priklopljen na aparaturo, gre v intenzivno terapijo, traja nekaj časa, da se ta rana pozdravi. Smo pa rekli, bomo se znebili vseh teh posegov na prsnem košu, probamo tako narediti, da bi dve disciplini združili, da bi kirurgija naredila to res preko trebuha, da bi preko trebuha operirali srce in da bi kardiologi preko žile tisto, kar mi ne moramo narediti, brez tega, da bi odprli prsni koš, da bi nam pomagali. In se ta procedura razvila in to je zdaj zelo komplicirano. Če pogledate samo za demonstracijo, na srcu moramo narediti neke take črte. Zelo enostavno jih je narediti, če odpremo prsni koš in potem z določenimi katetri znotraj ali podzunaj te črte naredimo. Nekoliko težje je pa narediti, če jih naredimo skozi trebuh. In tukaj je pa zdaj animacija, kako ta operacija zgleda. Te črte moramo narediti, vidite, vzadi na atrijih. Tako leži človek, naredimo 2 centimetrski rez, vidite tole kanilo, ko sem vam prej v roko dal. Potem pa skozi prepono gremo na zadnjo stran srca. In pa s tistim katetrom, ki ste ga tudi imeli v roki, po žički naredimo, žgemo po srcu na zadnji strani. To se prisesa na srce, vidite, puščice kažejo, kam bo to šlo, kam bo ta energija, radiofrekvenčna energija delovala. In na zadnji strani srca, če kdo hoče, lahko srce ponovno dobi, da bo videl, kje to je, in pa na teh pljučnih venah, vidite, 4 so, 1, 2, to so na desni strani 2 pljučni veni in na levi strani 2 pljučni veni. In še na sprednji strani naredimo. In to je kirurški del končan, potem pa kardiologi preko žile dajo kateter, pa skozi zluknjico, skozi septum, iz desnega atrija grejo v levi atrij, to so 4 pljučne vene, 1, 2, 3, 4, vidite, in še odznotri tiste povezave naredijo, ki jih mi ne moramo narediti. Tole belo je od zunaj narejeno bilo, to pa od znotri. In s tem je v bistvu konec te operacije. Ta operacija, recimo kirurški del traja 1 uro, del kardiološke pa recimo uro pa pol. Bolnik gre po operaciji skoraj direktno na oddelek. So bile komplikacije na začetku, ampak zdaj smo te komplikacije spravili na minimum, na najmanjšo možno mero.
In zdaj še uživo, kako to gre skozi diafragmo, pogledajte. To pa ni nič editiran posnetek. Tu boste zdaj videli resnično časovno, kako, to je zdaj trebuh, tukaj so jetra, če si predstavljate, to je prepona, kakor tale ekran, za prepono je pa srce. In zdaj treba tukaj skozi to prepono priti. Štiri, kako to enostavno gre. Z električnim nožem, vidite, odzadaj srce bije, vidite, kako bije odzad srce. Z električnim nožem prerežemo. Taka kljukica je, vidite. In smo že naredili. Odzadaj je srce, ne? In v bistvu samo še to podaljšamo. In tisto cevko, ki ste jo videli, potisnemo skozi to luknjico in če takole, če se predstavljate, tako je srce, mi gremo takole noter in s tisto cevko smo takje na zadnji strani srca. To so pa te štiri pljučne vene. Vidite, ko so tele 4 pljučne vene? So tukale. Te 4 pljučne vene. In te 4 pljučne vene potem z tistim katetrom naredimo. A kdo še hoče srce pogledati še enkrat? No, seveda zdaj to izgleda kot neka reklama za to operacijo, kar tudi v bistvu je, no, recimo, ampak predvidevam, da niste toliko bolani še, da bi to operacijo rabili. Tako pa tale kateter v resnici izgleda. Prej je bilo schematično. Zdaj pa srce je tukale. Tukale je pa ta kanila. To traja 60 sekund ali pa 90, odvisno od energije, in potem je taka črna, vidite, tudi taka črna, zažgani del. Zakaj je to tako dober? Zato, ker če bi hoteli to s kirurško narediti, bi morali prerezati pa zašiti. In bi trajali veliko časa, veliko krvi bi porabili. Operacija je bistveno težja za bolnika in za kirurga. No, pa kaj še mi dodajamo zraven? Da boste imeli malo predstavo, da se združujejo razni načini si pa dobro opazujte, kaj se bo zgodilo. Vodo smo noter dali, tekočino, v to cevko, in zdaj kaj se zgodi? Ta hladna voda v bistvu hladi ves ta predel okrog in energija lahko deluje samo tukaj, samo na točno določeni črti, pa še bolj se vidi, ste videli, kako se dobro vidi. No, zdaj pa kakšni so rezultati, kar je najbolj zanimivo. Pri vseh bolnikih mi vgradimo noter en takšen majhen čip, kakor USB stik. In noter lahko, točno tako je velik, kakor USB. In ga imajo lahko noter 2,5 leta ali pa 3 leta. In ta majhen USB stik meri srčni utrip vsako sekundo, skratka 24 ur na dan. In mi lahko učitamo, enkrat na mesec pridejo bolniki k nam, mi lahko učitamo, kakšen je bil ritem tega človeka cel mesec pred tem. Ni to super? Jaz ne vem zase, kakšen je bil moj ritem ta mesec. Tudi vi verjetno ne veste, ampak pri tem bolniku pa vemo. In kaj je značilno? Če imamo tale atrijsko fibrilacijo, recimo, koliko teh bolnikov je brez atrijske fibrilacije po 24 mesecih, po 2 letih, 56%, kar je, moram povedati, izredno dober rezultat. Tako dobrih rezultatov, se ne hvalimo, ampak to je res, tako dobrih rezultatov, prikazanih na tak način, ni prikazala nobena druga tehnika nikoli na svetu. Če imajo te bolniki 0,5% atrijske fibrilacije na dan, koliko je to časa? Imate predstavo, koliko je 0,5% v 24 urah? Koliko je to sekund, koliko je to minut? Dajte se doma izračunati, da boste videli. Zato so zelo strogi kriteriji, 63%, 1%, 75%. In tisto, kar se recimo dr. Klemenko dobro ve, da na Holter monitorjih lahko gleda, je tam nekje okoli 3% do 4%. Če bi mi s Holterji gledali,
bi lahko rekli, da je rezultat celo 88% ali pa celo 90%. Ne. Zakaj pa ni 100%? Zato, ker nobena stvar v življenju ni 0% pa 100%. Če nekdo pravi, da ima 0% s komplikacij, 0% nič, to ni življenje. Ne. To sami veste, da ne. To je pa 100%. Ena stvar je 100%. Mislim, da vi vsi vemo, katera. Ne. Zdaj pa tretja stvar. Srčne zaklopke. V srcu jih je veliko, ena je zelo pomembna, čeprav pravi, da je tale aortna zaklopka, to je tista zaklopka, ki preprečuje, da bi kri tekla. Če se spomnite na prvo sliko, iz aorte nazaj v kri, ne, je zelo pomembna, tudi vedno patologija oziroma bolezni naraščajo, ljudje se starajo in to je zdaj trenutno recimo eden izmed večjih problemov ali pa večjih situacij na področju kardiologije, srčne kirurgije, kaj s temi bolniki narediti. Do zdaj smo te bolnike operirali tako, da smo dali umetne zaklopke. To je umetna zaklopka, tako izgleda, tako je, da ima nek obroč, da se lahko zašije noter, pa bi so taka dva listka, ki se tako obračata in bom zdaj pokazal, kako to izgleda. In celo tako se lahko vrti. Ta dva listka se lahko vrtita okrog in okrog in kri steče iz te pozicije navzgor. Je to razumljivo? Tako izgleda umetna zaklopka. Mimogrede, koliko stane? Doma predstavo, koliko ta... A pa dajmo se tako pogovarjati. Koliko mislite, da stane umetno srce, ko sem ga prej na začetku pokazal? Koliko? Ja, 140 000 evrov. Koliko stane srčna transplantacija? Vse stroške približno enako. Nadalje, kaj mislite, koliko stane za tole ablacijo, kot sem rekel? Tista cevka pa 3600 evrov. Koliko stane tisti USB stik, ko ga damo noter, da merimo? 3400 evrov. Koliko stane ta umetna zaklopka, ki se že več kot 20 let vgrajuje? 1800 plus minus evrov. Pa pravijo, da je medicina draga. Da če znižate stroške, saj bi znižali, samo ne moramo dati lisenik zaklopk noter. Saj bi radi dali, ampak ne moramo. Pa tudi doma jih ne delamo. Čeprav na koncu, da bi znižali stroške zdravljenja zaklopk, sem tukaj pripravljene liste in če bo kdo slučajno si želel, da mu gradimo tako zaklopko iz lista, jo bo lahko sam naredil in bi prosil, da bi sodelovali. Bomo vsi skupaj stroške znižali. Malo heca mora biti. No, ta zaklopka, zakaj je ta zaklopka dobra ali pa slaba? Dobra je zato, ker ljudje vprašajo, koliko časa pa bom lahko to zaklopko imel, koliko časa zdrži ta zaklopka, razumete? Koliko časa zdrži meso v hladilniku, tako vprašajo. Koliko časa bo zdržala ta zaklopka in jaz rečem ponavadi 100 let. In so vsi zadovoljni, ker to je res. To je mehanična zaklopka, ne more se praktično, skoraj se ne more pokvariti. Ima pa eno slabo stvar. Katera je slaba stvar? Da morajo tele bolniki imati terapijo proti strjevanju krvi. Vsak dan morajo meriti, a krvavijo, včasih premalo jemljajo, dobijo embolije v glavo, inzulte, možganske. Taka problemi so. Ampak, če boš ga ni, zdaj pa primerjava. Tukaj je človeška zaklopka, tako izgleda aortna zaklopka. Tukaj je pa ena zelo podobna umetna zaklopka, ki pa ni mehanična, ampak je biološka. Ta zaklopka je zgrajena, narejena lahko iz večjih stvari. Ali iz prašička jih dobimo, da je to prašičkova aortna zaklopka, ali pa recimo iz goveda, skratka iz krav, iz govede, ali pa tudi lahko v končni fazi, ampak zdaj še ni iz konjev, iz konjskega perikarda, tistega srčnika, ki je. Zdaj, če ste opazili, ta zaklopka tukaj, pri tej ni potrebna doživljenjska terapija proti strjevanju krvi. Ta samo 3 mesece in če so bolniki
če niso v atrijski fibrilaciji, ne veste, kako se tako to povezano, takrat lahko prenehajo za to terapijo. Če pa imajo atrijsko fibrilacijo, pa morajo jemati. No, in če boste zdaj opazili, ko bom zavrtel ta posnetek, zakaj je ta zaklopka pa slaba. Poglejte. Kaj ste opazili? Poglejte, kako velik je tukaj odprtina, kako majhna je tu odprtina. Čeprav ste obe enako veliki. Zato, ker rabi neko ogrodje, ker je treba to nekam zašiti. Skratka, kaj smo naredili? Če je ta zaklopka zelo zožena bolnikova, pa jo nadomestimo z malo manj zoženo, ni zelo v redu. Skratka, moramo dati velike številke, da imajo bolniki normalno življenje. To je slaba stran teh zaklopke. Obstaja pa drug način. Poglejte. To je ta rumena, je zopet človeška zaklopka, normalna. To je pa ena druga zaklopka, umetna zaklopka, biološka, jasno. A vidite, ko ste približno enako veliki? Kje bi se vi dali vgraditi, če bi vas zdaj vprašal? Mehanično, ono, ko je tako majhna, ali to? Ja, jaz bi se dal to, recimo. To je normalno, ni tako, da se daš najboljšo. Zdaj pa pridemo k problemu. Da se tako zaklopko gradimo, imamo več možnosti. Da jo odzamemo od umrlega človeka. To je neka vrsta transplantacija. Ampak ta zadeva tudi ni zelo masovna. Imamo probleme. Druga možnost je, da na nek poseben način to zaklopko zašijemo, nima ogrodja in jo potem ušijemo noter na tisto mesto, kjer je bila prej bolnikova zaklopka. In to je ta listek, ko bomo ga pol razdelil, da boste videli, kako se taka zaklopka naredi. Ampak istočasno boste tudi videli še nekaj drugega. Da če tako zaklopko naredimo, da moramo imeti izredno dobro predstavo, tridimenzionalno, pa dobro moramo zmeriti, pa tudi malo ročno moramo biti spretni, da jo bomo noter ušili, ker če ne bomo dobro not ušili, potem ne bo tako dobro delovala. Kaj je najlažje? Mi se danes v avto usedemo, damo ključ, pa nič ne razmišljamo, ko prižgemo avto. A je tako? Ne razmišljamo, kaj za njem stoji, a bo zdaj se vali, se bodo začeli vrteti ali ne, a bo elektrika tekla, edin kar, če imamo dosti benzina, ampak samo obrnemo ključ. To je mehanična zaklopka. Mehanična zaklopka, ko jo noter damo, skoraj ne more biti napake. Če pa damo tako zaklopko noter, je pa tako, kakor da bi mogel ta prvo pokrov avtomobila odpreti, malo pogledati, če so vse ventili dobro štimajo, se usest, pa pol prižgati. Bistveno več dela, bistveno več tridimenzionalne predstave in tako dalje. No, pa so se eni spomnili, da bi bilo fajn, da bi bilo lažje, če bi mi tako zaklopko, vidite, ko je zdaj brez ogrodja, pa vgradili na tako malo bolj enostavno ogrodje, in bi bilo lažje noter dati. Ne samo lažje, hitreje tudi, zato ker ne bi bilo treba šivati te zaklopke. In vsako zaklopko moramo noč zašiti, tako kot krojači doma. Recimo. Zdaj pa nastane en problem. Kako to narediti? In nisem prepričan, da ko boste zdaj iz tega predavanja šli, da boste vi tudi doma to znali narediti. Kako je ta zaklopka zgrajena? Ta zaklopka je zgrajena iz enih 3 listkov, 1, 2, 3, ki se potem odpirajo. In iz tega ogrodja, ki potem to zaklopko razpne in istočasno pritrdi v aorto in ni potrebno šivov. Zdaj pa kaj mislite, ta material je goveji perikard.
To je tista opna, ki jo ima govedo, ki drži srce, mislim, ki obdaja srce od zunaj. Z kakšnega materiala je pa to? Je to železo, zlato, srebro, platina, baker? Kaj mislite, česa je? Prosim? Ja, to je ena specialna zlitina, ki je zelo zanimiva. Takrat, ko je recimo pri minus 10 stopinj potopljena, je možno tekočina minus 10 stopinj. So tekočine, ki so minus 10 stopinj, specialni alkoholi. Če potopimo to zlitino v minus 10, je čist mehka, jo lahko takole upogibamo. Če je pa na temperaturi človeškega telesa, ki je 37-38 stopinj Celzija, je pa zelo trda. In še nekaj je, da si zapomni obliko. Pri določeni temperaturi si zapomni obliko in ravno to se s pridom uporablja za te stvari. Mimogrede, kaj mislite, kdo je to pogruntal? Pač dolgo časa so to pogruntali. No, kakšne ideje? A to pogruntal človek, organizacija, država, kdo? To so pogruntali, to je produkt vojaške industrije. Iz zalivske vojne, še veste, da je bila zalivska vojna? 1990, prej, takrat. Potem so pa to začeli še komercializirati. Se pravi, samo lahko mislimo, kaj zdaj se razvija, kaj bomo vedeli čez 20 let. Pa še nekaj, ne more vsaka livarna takega narediti. Slučajno za to zaklopko, jaz sem imel srečo, sem šel pogledati lahko, kako se delajo. To se iz Japonske, Japonci imajo en del tak tubus, kot to, in potem z nekimi specialnimi laserji, in to je super zadeva, naredijo tako ogrodje. Zdaj bom pa še razdelil vse tole. To, kar boste tukaj videli, da se ta zaklopka noter človeško telo naredi, je treba na nek način zmečkati. In to je točno tale zadeva. Če boste dali prst noter v tole, tako, boste čutili, pa tako stisnili, da lahko v bistvu tudi lahko prst v bistvu zmečkaš. Zato pazite. Je pa čisto, da ne bi mislili, da je zdaj to, je pa za enkratno uporabo, tako da se stran meče. Oziroma trikrat se lahko uporabi. Potem to bomo še razdelil, da boste imeli. Točno to, kar boste tam gori videli, boste lahko v rokah držali. Ta zaklopka se montira na ta del. Dam vam naprej ali dam po drugi strani, mogoče takole. Potem je treba to zaklopko s takim balonom, s balončkom napihnjenim raztegniti in imamo take specialne inštrumente, da se to naredi. Pa še nekaj. Tu je točno ta zaklopka, kot boste videli. Piše pa not implantable, not for human use. To pomeni, da to zaklopka ne smemo noter dati v človeka in je demonstracijska zaklopka in je v specialni tekočini, lahko jo odprete, pogledate, pa ni nevarna ta tekočina, je alkohol. Tako da, če se bo slučajno dol polil, lahko primete, lahko ven vzamete to zaklopko, mogoče pol tudi kasneje, če bo debata, da ne bo. No, pogledajte, kako izgleda. Tudi z roko lahko. No, kot smo rekli, tudi to zaklopko je treba dati na tale držač. Vidite, držač. Potem je treba jo stisniti. Stisniti. Potem se pa kar noter, vam pokazal posnetek, z enostavnim, to operacijo lahko naredite vi. Tako enostavna je. To je to ogrodje, to je tale koronarna žila, ko smo prej rekli, vidite, kako je stran ta koronarna žila, se kaj kri lahko teče noter, je ne blokira. Tako to zgleda, noter
To je pa tale prijemalka, ko sem jo prej omenil. A vidite, cevka, ki kri teče v aorto, kri se vrača v človeški organizem, tukaj je cevka, kri teče ven, srce stoji, to je pa tale prijemalka, ko preprečuje, da bi kri tekla nazaj. Zdaj pa pogledajte, kako je to enostavno ta operacija. Tukaj je ta aorta, vidite, tista luknjica, zdaj aortne zaklopke ni več noter. Ene specialne šivčke je treba dati 3, ki se potem stran dajo. Vidite, takole se na tiste 3 šivčki dajo, samo da se zaklopka laže noter v srce da, oziroma na pozicijo. Potem jo potisnemo noter. Tam vrtimo, gledajte, kaj se tam dogaja. Konc operacije. Potem pa treba samo še, res je simpel, ja. Potem pa treba to napihniti, da se malo še učvrsti, ne. A bi lahko to naredili? Sigurno bi lahko naredili. Je res, no bi dali zavrteli, pa pritisnili na gumb. A bi ali ne bi? A je enostavno ali ni? No, povejte mi, prosim, se pretiravam. Čisto enostavno je. A vidite, in tako izgleda, ne? Zdaj pa malo še moramo malo znanosti, da ni glih tako enostavno vse. Recimo rezultati prvih 660 bolnikov, ne? Preko 4 let, v 3 študijah, 26 centrov v 8 evropskih državah, potem se pa čudijo, da so zaklopke drage, ne? Se pravi, toliko centrov je moglo sodelovati pri ocenjevanju, evaluaciji, ne? Starost, to so države narisane. Več kot 40% ljudi starejših od 80 let. 80 in več. Vprašanje, a mislite, da je srčna operacija pri človeku, ki je star 80 let, redka, ali je dosti takih bolnikov? Prosim? Veliko jih je, ja, točno. Danes, če 80 let, rečem, ta je pa mlad. Če je star 75, ta je še mlajši. Res, pomeni, da se ta meja se pomika. 86-letne bolnike operiramo z relativno dobrimi rezultati. Zdaj, koliko časa traja ta operacija? Recimo v minutah, 31 minut, srce stoji v pol ure. Ne? Se pravi, treba je prerezati aorto, izrezati, namontirati, nazaj zašiti. Pol ure je hiter, ne? Se strinjate? Cela operacija, recimo 50 minut. To pomeni zunaj telesni krvni obtok, tisto, kar obvladamo, to je prva stvar, ko smo se naučili, 51 minut. Se pravi, 1 urca, nič se ne zamudiš. Aha, še tole. Dobre rezultate, recimo, 0,6% ljudi je umrlo, ne? Pri tej operaciji, recimo po 6-7 mesecih. Na začetku pa 1,6, od 100 recimo 1. To je zelo dober rezultat. Prosim? Točno. Če te ne bi umirali, bi bilo pa tukaj mogoče ne 1,6, ampak 6,1. 61%. Ne? Zelo malo tudi inzultov, skratka možganskih kapi, ne? Zelo malo. To so pa že zelo, mislim, mogoče preveč strokovni podatki, ampak vseeno je fajn, da vidite. Pred operacijo so te bolniki zaradi te zožitve aortne zaklopke imeli recimo gradienta, skratka razlike v pritiskih med prekatom in med aorto 70 mm živega srebra. To je kar velik gradient. Srce se je moglo za 70 mm Hg bolj stisniti, kot pa če ne bi imela aortno stenozo. Ne? In kaj se je zgodilo po operaciji, recimo na 20 ali pa na 10 celo?
Skratka, zelo do rezultati. In če primerjamo, zdaj pa tisto, kar mogoče kardiologi ne slišijo radi, ker to je kirurška metoda, če pogledamo zgodno mortaliteto, zgodnjo smrtnost pri teh bolnikih, pri tako zvanih zaklopkah, ki se vgrajujejo kar preko kože, brez operacije, to je pa brez operacije, tisto, kar je tudi dobro, da ne bi zdaj napačno razumel, tudi dobro, metoda, super, za določeno skupino bolnikov, preko žile samo, ampak pri teh bolnikih je smrtnost skoraj 10%, za razliko pri tej študiji, kjer je samo 1,8. So drugi bolniki, ne rečem, je za diskutirati, Matjaž se že smeji, ampak treba je povedati, da obstaja tudi ta možnost oziroma to je to. Upam, da to je to, kar sem imel zdaj pripravljeno, zdaj pa me zanima. A vas zanima, tukaj sem pripravil papirje, sicer nimamo škarij, ampak da bi, kdor je zainteresiran, lahko pol kasneje v nevezanem razgovoru tudi naredimo iz tega papirja eno podobno zaklopko, kot ste tu videli, samo bo brez ogrodja, ampak bo, pot iz papirja bo, ampak boste domov odšli z eno predstavo, kakšna je, pa kaj se dela, pa kaj mi delamo v službi vsak dan. Pa mogoče nas boste boljš razumeli. Pa na koncu še eno vprašanje, kaj mislite, koliko stane tista zaklopka, ki gre preko kože? Preko kože, tista, ko prideš v bolnico, te zbodejo, napihnejo in greš domov čez 2 dni, koliko stane? 25.000 evrov, ena. Ta pa stane trenutno 10.000 evrov. Ena je cenejša, še tudi, ampak je drugačna. Za razliko od tiste mehanične, ki sem rekel 1900, skratka 10:1, recimo. Zato je pa zdravstvo tako drago. Hvala lepa. Najlepša hvala, profesor Geršak, za to zanimivo predavanje, ki nas je peljalo v skrivnosti kirurgije srca. Gotovo imajo naši udeleženci nocojšnjega znanstvenega večera veliko vprašanj, ampak mogoče, da prebijemo led, bi vas povabil na krajši klepet in upamo, da se bo potem debata lažje razvila. Mogoče za uvod, tudi sami ste omenili, da radi predavate in delate za ljudi, kot sem razumel. Leta 2007 ste bili po izboru bralcev dela razglašeni za osebnost leta v Sloveniji, kar nedvomno dokazuje, da vas ni priznala in prepoznala samo strokovna in znanstvena javnost, temveč tudi širša javnost. Kako gledate na to priznanje in kaj vam pomeni? Mogoče bom rekel tako, kot sem rekel takrat, seveda osebno mi to priznanje mi sigurno nekaj pomeni, ampak mislim, da so bile takrat razmere take, da sem jaz bil samo eden izmed možnih kandidatov, da bi za to priznanje in da so bile družbene razmere take, da so ljudje ocenili, da je mogoče zdravnik tak, ki bi lahko to priznanje dobil. Sam osebno sem pa tak človek, da na priznanje nič kaj dosti ne dam, tako da ne bi mogel reči, da nisem vesel, zadovoljen, ampak se mi zdi, da bi si tako priznanje lahko zaslužil marsikdo drug, tudi drug zdravnik, in pač mogoče bila samo naključje ali pa tudi ne vem, da sem to priznanje dobil. Sem pa vesel, da ga lahko rečem, da ga imam. V vaši biografiji zasledimo zapis, da ste bili v začetku bolj predani
jedrski fiziki in ste tudi se odločili za začetek študija na tem področju. Kaj je botrovalo temu, da ste jedrsko fiziko zamenjali potem za medicino in kirurgijo? Ja, v tistih letih, ko smo končevali gimnazijo, sem imel res velik interes za fiziko oziroma zlasti za jedrsko fiziko in sem se potem nekako zelo angažiral, da bi šel študirati v ZDA, na Massachusetts Institute of Technology, kjer je pač ta študij bil omogočen. Potem se je pa zgodilo tako čudno naključje, da sem dobil eno knjigo, to sem že večkrat povedal, ki sta ga napisala Watson in Crick, Nobelova nagrajenca za medicino, med drugim tista dva, ki sta izumila poleg gospe, ki so dobili trije, Nobelova nagrada za to, DNA molekulo, oziroma odkrili so, kakšna je njena zgradba. In ko sem to knjigo prebral, Dvojna navijačnica, se mi je, kakor bi rekel, nek navdih ali pa približno dobil in sem rekel, medicina, ta povezana z življenjem oziroma z temi skrivnostmi življenja, ta želja moja nenadoma postala tako močna, da sem pač rekel, da bom šel to študirati. Jaz sem tudi v bistvu vse sile namenil temu. Je pa res en tak hud preskok bil, hud preskok. Vsi so se čudili, ko so me poznali in tudi tisti, ki so vedeli, kaj je. Pač tako se je zgodilo. No, ampak vendar vidimo, da stvari, ki jih počnete, so precej, lahko rečemo, v nekem smislu tudi tehnične, vezane na razvoj tehnologije. Je to prvotno nagnjenje do recimo fizike tudi povezano s tem, kar danes počnete, vidite v razvoju novih tehnologij, nanotehnologij, sodobnih materialov, tudi kakšne možnosti za nadaljne izboljšave, nadaljne odkritja na področju kirurgije srca ali pa mogoče ožilja? Ja, zdi se mi, če pogledamo evolucijo človeške rase, koliko se je človek zadnjih 10-20 tisoč let spremenil. Človek se v bistvu ni nič spremenil in se začne spraševati, evolucija človeške rase končana, bomo skozi taki ostali, kakršni smo, ali se bomo začeli razvijati še kaj naprej. In sigurno je ta področje umetnih organov, recimo ena izmed takih zadev, kjer se splača razmišljati. In ne vem, če ste gledali tale film 200-letni človek, ki govori o enem robotu, ki se je spremenil počasi v človeka. Se v bistvu to se nam dogaja. Če pogledamo umetno srce, recimo ne bo dolgo časa, ko bojo verjetno umetna ledvica, umetni organi, umetni kolki so, recimo umetni zobje. To v bistvu danes nič, če ima človek umetni kolk, nič ni nenavadnega, pa umetni zob. Če ima pa umetno srce, pa je. Ampak mogoče to čez 10, 15, 20 let ne bo več, bo čisto normalno. Se bo samo pogovarjal, kakšno umetno srce imaš pa ti, imaš ta model, model. In se mi zdi, zato jaz skoraj rad sodelujem z recimo tehniki ali pa z inženirji. In to sem že prej omenil z profesor Zavrtanikom, ko smo se začeli pogovarjati. Se mi zdi, da se vsak, ko sodeluje, recimo medicina in tehnika, ki izgledata čisto nasprotni, ampak če postanejo ljudje in se začnejo normalno pogovarjati in uporabljajo tak jezik, da ga človek razume, na drugi strani se lahko naredijo čuda. In mogoče imam pač to prednost, da razumem en del tehničnega jezika oziroma da se poskušam prilagoditi. Pa me ni sram vprašati, če ne znam, če sem pozabil, kaj se kaj naredi. Vsekakor je področje zelo interdisciplinarno in če razmišljamo o 200-letnem človeku, gotovo ne smemo razmišljati samo o tistem mehanskem srcu, ampak tudi tistem drugem delu, ki ga simbolizira srce in gotovo moramo poskrbeti tudi za to, ko govorimo o 200 letih življenja, recimo. Najbrž se strinjate s tem. Bi dali še naši publiki priložnost za vprašanja. Imamo kar nekaj strokovnjakov z področja, imamo druge sodelujoče, ki gotovo zanima kaj bolj. Jaz bi nekaj vprašala.
Na kakšen način se odločate, komu date biološko zaklopko, komu umetno zaklopko in koliko je trajanje biološke zaklopke? Ja, vprašanje je zelo v redu. Zdaj, odločitev je pa v glavnem danes temelji na večjih faktorjih. Kje pa je ta gospod, da bi videl, kje je? Aha, da vem, kam vse približno gledati. Poglejte, bomo začel s trajanjem. Prej sem rekel, da bi mehanična zaklopka traja lahko 100 let. To je samo prispodoba, to pomeni, da lahko res traja do konca življenja. Za razliko od bioloških zaklopk, ki pa ne trajajo 100 let, pa ne trajajo niti 50, ampak se predvideva recimo, da te moderne trajajo tam nekje okoli 15 let. Danes imamo že rezultate, ki govorijo 19-20 let so rezultati, ampak te nove moderne recimo 10 do 15 let. In odgovor na vaše vprašanje je v bistvu čisto enostaven s tema dvema parametroma. Če imamo mi človeka, ki je star recimo 80 let in mu damo to zaklopko, da bo dočakal do 95. leta s to zaklopko, potem mislim, da smo naredili dobro delo. Če damo pa to zaklopko 30-letnemu človeku, pa moramo vprašati se, zakaj jo damo. Če je ta človek recimo aktivni športnik, potem sigurno ni dobro, da bi imel antikoagulantno terapijo. Recimo, če gre smučati, se zlomi nogo, lahko umre, lahko pade in tako dalje. Potem tudi, glede na to, da je odprtina te zaklopke večja, lahko živi bolj kvalitetno življenje. Povedati mu je pa treba, da bo ga čaka še ena operacija. Čez 10, čez 15 let, skratka sigurno enkrat, če v toku življenja ga čaka še ena operacija. In če je pripravljen to tveganje sprejeti, potem se mu tako zaklopko da. In so ljudje, ki to želijo, pravzaprav celo zahtevajo. Primerjalno je pa tako, da je reoperacija, ponovna operacija zaradi takih zaklopk ne poveča bistveno tveganja. Je nekoliko večje tveganje za te bolnike, ampak ne bistveno večje. Je pa tveganje, oziroma je pa seveda napor, oziroma bolečine in vse ostalo dvakratno namesto enkratno. Gvido, pa Marko. Daj, prihaja mikrofon. Če odmislimo težave povezane z energijo, katere so največje tehnološke ovire za popolnoma umetno srce danes, jih je treba rešiti? Ja, ta prva je velikost. Velikost mora biti primerna, da pride v vsak prsni koš. Ljudje so različni, eni prsni koši so večji, eni so manjši. In če gremo v popolnem umetnem srcu, obstajajo omejitve. Skratka, mora biti dovolj velik prsni koš, da popolno umetno srce lahko gre noter. Delno umetno srce je nekoliko lažje in so že na pohodu, recimo, vam lahko zdaj povem, recimo 15 najmanj različnih, zato sem rekel, kakšen model umetnega srca pa imaš ti, v 15 let, 15 modelov je trenutno že v testiranju, bodi si v predkliničnih fazah ali pa v kliničnih fazah. Druga velika ovira, ki je vnetje. Ampak to je že povezano z virom energije. Če bi mi lahko dali vir energije tako kot recimo preko daljave, potem je to bistveno lažje in potem je v bistvu srce, umetno srce v človeškem telesu in ni izpostavljeno neki zunanjosti. Če imamo mi pa neko cevko, nek kabel, je pa, tudi če je električni kabel, je tam vedno možen vir infekta. In se že razmišlja, in se tudi celo praktično poskuša v vseh eksperimentalnih pogojih narediti, da bi ljudje, recimo kot v taki sobi, ko smo tukaj, preko teh oddaljenih virov, to bodo tehniki bolj vedeli, kako pravijo wireless energija, da bi bile v stenah te recimo oddajniki in da bi človek se lahko gibal tukaj popolnoma normalno. In da grem še dalje, če bi uspeli, da bi bilo to še širše, kot recimo mobitel, danes je mobitel signal vse povsod, potem bi se tak človek lahko gibal vse povsod. Pa še mogoče to, ena izmed ovir je tudi ta, da
se ne ve čistočno, kako dolgoročno je vpliv tega kontinuiranega, nepulzatilnega pretoka na človeške organe. Kratka, obstajajo sigurno dokazani stranski učinki, ne za vse ljudi, ampak za določeno skupino ljudi, in pa v končni fazi tudi strdki. Ker če imaš ti v krvi neko mehanično zadevo, neko kovino, je skoraj nemogoče, da ne bi prihajalo do krvnih strdkov. Marko Vudrag, zapriseženi preventivci, to ni razlog, da bi bili nekompatibilni. Absolutno. Gospod profesor, dve vprašanji, če dovolite. In sicer, omenili ste, da kar nekaj 85-letnikov, 80-letnikov pride k vam, da to operirate in tako naprej. Tudi o cenah smo govorili od 150 000 pa 25 000, kar pomeni, da taka ena zadeva stane veliko več, kot smo celo življenje uplačali, tiste solidarnostni del, ampak pustimo, sistem govori tako, da dobiš toliko, kaj rabiš, ne pa koliko si dal. Se pravi, prvo vprašanje bi bilo, ali pri vas obstaja na kakšnem kolegiju, seveda bolj zaprtem, kakšna diskusija, koga bomo vzeli po vrstnem redu, ali gremo na tistega 85-letnika, ali kdaj je takšna diskusija, to je malček provokativno vprašanje, ampak gledajte, da se razumemo, težko je govoriti o ceni življenja, ceni zdravja in tako naprej, ampak meritve so in se to meri. Različne so metode in to so znane in to ni nič kaj tujega. Seveda, tisti, kdo potrebuje zdravje, potrebuje življenje, zanje to vesoljno, ampak gledano globalno morda tudi ni. Se pravi, ali obstaja kje kakšen premislek s tem v zvezi, kako koga postaviti, rangirati in operirati? To je prvo vprašanje. Drugo pa, dobro, ko bo umetno srce, bo umetno, ampak so tudi donatorji, imamo prava srca. Zdaj govorimo, človek je srčan, človek se srcem ljubi, kako se počuti tisti človek, ko dobijo tuje srce? Ker smo tudi gledali filme, pa raziskujejo, kdo je tisti donator, pa kakšen bio tisti človek, kako se počuto, kako se pa zdaj jaz počutim, ko imam neko srce, a sem se kaj spremenil. No, ali imate, to so tako malo paraklinične zadeve, se mi zdi, če smem določati, ali imate na tem področju kakšne razmišljanja in odgovor mogoče, prosim. Imamo to prvo odgovor na prvo vprašanje, ki ste ga postavili glede tega razmišljanja o teh operacijah oziroma o posegih pri starejših bolnikih. Imate popolnoma prav, v zdravniških krogih se pogovarjamo o tem. Ampak ne iz vidika, ali se splača, ali se ne splača, koliko stane, bomo temu dali ali ne, ampak mislim, da se pogovarjamo glede na to, kaj je naša dolžnost oziroma kako moramo mi zdravniki ravnati. In jaz osebno mislim, da je popolnoma neprimerno, če zdravnik misli, da je njegova dolžnost oziroma naloga, da podaljšuje človekovo življenje. Jaz mislim, da zdravnikova naloga ni to, da je zdravnikova naloga zdravljenje in omogočanje kvalitetnega življenja ljudem, pa tudi, če so stari 100 let. Seveda zdaj, mogoče se pa poskuša napačno interpretirati, da bi bila naša dolžnost, oziroma se z mojega vidika, podaljševanje življenja. In v tem primeru pa mislim, da bi zdravniki sami morali narediti red. Mislim, da ni pripravljenosti še v zdravniških krogih, zlasti v Sloveniji, ampak nekje v bolj razvitih državah, recimo Švica, Nizozemska in tako dalje, tam se pa že bolj resno pogovarjajo in tudi imajo bolj konkretne rezultate. To je bil odgovor na prvo vprašanje. Zdaj, na drugo vprašanje bom pa mogoče malo posegel v zgodovino. Poglejte, prva znanstveno dokazana knjiga medicinska, ki je bila narejena na nekih strogih kriterijih, kjer ljudje niso verovali v neke magične sile in tako dalje, je bila kirurška knjiga. In to je znana Smithov Surgical Papyrus, ki je star že zdaj verjetno več kot 6000 let. In tam je točno napisano, kako naj kirurg ravna
Takrat mogoče še ni bil kirurg, je imel bolj, rekel, tako čudno ime, ni bil kirurg, je bil bolj mazač, recimo, ali karkoli, tistim se noben ni hotel ukvarjati, ampak vseeno, tam točno piše. In istočasno tudi piše, koga so se po drugi strani na tem bolj duhovnem področju ljudje takrat najbolj bali. Takrat so se ljudje najbolj bali bitja, ki je ljudem jemalo človeška srca. Če pogledate egipčansko mitologijo, boste videli, da obstaja bitje, kakor recimo, če danes prevedemo moderni jezik, skratka ekipa, ki gre iskat srce v neko bolnišnico, kjer je pa človek umrl. Mi zanimivo, kakšna je to primerjava. In zdaj odgovor na vaše vprašanje. Zakaj sem tako začel? Obstajajo v resnih revijah članki, ki so primerjali življenjski stil ljudi po srčni transplantaciji, pred transplantacijo in po transplantaciji. In so ugotovili, če so primerjali, kakšen je bil stil življenja donorja in kasnejši stil življenja prejemnika, so ugotovili, da med njimi, ne med vsemi, ampak v zanimivem procentu obstajajo stične točke. Torej, jaz ne vem, zakaj je to, ali so se mogoče spametovali, so bili bolj preventivni, kot ste rekli, ali drugače, ampak ne samo to, da so bili bolj preventivni. Tudi, če jih prej glasba ni zanimala, so pol šli nekako radi poslušali glasbo. On celo članek, ki v tem govori, ne vem, je to kaj znanstvenega ali ni, ampak človek nikoli ne ve. Glede na to, da se je današnji razgovor, razprava že kar precej zavlekla, bi dali možnost še za zadnje vprašanje. Dr. Klement se je javil, to bo gotovo močno strokovno. Ne. Najprej samo se slišimo, za vse ostale to zelo enostavno zgleda, samo ne to dan zvečer provati, ker vedno ne bodo to najboljši uspeh. Drugo pa, ko sva se začela z Boratom učiti, to je bilo leta 78, tudi maja, takrat je bila že prej recimo interna, to je bila ena država, kirurgija druga država, in ločnica taka kot Berlinski zid. No, zdaj je že profesor pokazal, da smo recimo nekje že zelo skupaj. Ena tista bila ablacija, druga zadeva pa tudi tole s temi zaklopkami, tudi mislim se da, ali z njihove pa z naše strani. Zdaj vprašanje, kaj če bi zdaj enih 50 let naprej zavrteli? A bo mogoče tam samo en tak univerzalen srčno-žilni zdravnik, ki bo pač zadeve štimal, ali bo, mislim, bo tale naša delitev šla v pozabo, oziroma kakšna zgodovinska učbenika. Recimo, deva nekaj desetletij naprej. Ja, zdaj vprašanje, jaz mislim, da mora do tega priti. Jaz mislim, da mora priti do združitve določenih disciplin in da mora priti do tega, da bi se bolnikom, vse smo se že prej malo pogovarjali, da bolnikom dal najbolj optimalen način zdravljenja, pa kakršen to že, ali je to kirurški, ali je internistični, ali zdravila, ali kakorkoli. Do tega bo moralo priti. Zdaj ne bo to čez 10 let, ampak verjetno, želim se, da bi do tega prišlo čez 10 let, ampak dvomim. Po drugi strani je pa še ena druga zelo zanimiva stvar, ki je mene osebno zelo zaintrigirala, ampak mislim, da sem že prestar za to. Ne bi rekel, da sem star, ampak recimo mentalno ali pa fizično, ampak zato, ker sem prestar, zato, ker je veliko treba energije vložiti v to, kar bom zdaj povedal. Ne vem, če ste slišali, da že obstajajo resni načrti za izdelavo človeškega robota. To pomeni, da biološkega robota, ki bi mu, da se reče, tako karikiramo, gradil čip v glavo in bi nekako bil, namesto da bi telefoniral po mobitelu, telefoniral kar direkt. To so v Angliji, recimo. Zdravnik si je že, znanstvenik, mislim, da ni zdravnik, si je že vgradil čip recimo v zapestje. Poznaš to, si slišal, čip za zapestje in nevrokirurgi so mu prišili ta čip in potem je z roko premikal in istočasno se je mehanična njegova roka premikala. Recimo na področju umetnih udov. Zdaj govorijo, da se bodo res še celo v glavo vgradili. In jaz mislim, da je tudi to ena zelo zanimivo področje.
In človek nikoli ne ve. Ne? Prej sem rekel evolucija človeške vrste, vprašanje, danes imamo internet, kako se bo to razvijalo, ne? Zdaj, kaj je življenje, kaj ni. Mislim, to so take teme, ki so zelo, mislim, da presegajo to, mislim, ne današnjo diskusijo, ampak čas, ki ga imamo na razpolago. No? Hvala lepa. Jaz bi se zahvalil vsem, ki ste aktivno sodelovali. Obenem vas vabim še na dodaten razgovor, gotovo bo priložnost za to po formalnem zaključku tega predavanja, da se pogovorite s predavateljem. Predtem pa bi prosil, če se profesor Geršaku še enkrat zahvalimo za to izjemno predavanje. Hvala lepa. Hvala lepa.